No, s turistično agencijo Kompas pa nadaljujemo potovanje po našem planetu. Danes se bomo ustavili v Makedoniji. In številni med njimi dežele ne zapustijo brez svetovne posebnosti pravega ohridskega bisera. Marsikdo zmotno misli, da te bisere nabirajo iz školjk, a ni tako. Vsi so umetno narejeni iz posebne emulzije iz lusk, kot sardela velike ribe, ki živi v Ohridskem jezeru. Pravi recept za izdelavo te emulzije poznata samo dve družini in se prenaša iz roda v rod. Tradicionalno družinsko obrt nam je tako predstavila najbolj znana izdelovalka ohridskih biserov družina Filev. Biser je narejen iz lusk tele ribice plašnice. Skrivnost izdelave poznata kot rečeno dve družini, Talev in Filev. Obiščemo slednje. Dobar dan. Čujem, da je to slovenska ekipa. Tako Fanti iz Slovenije. Ohridja Fileva nam predstavi del družinske zgodovine in tradicijo ohridskih biserov. Porodica Filev, koja proizvodi originalan ohridski biser, egzistira na ovom tu 90 godina ove godine. Moj suprug radi samostojno 45 godina. Zanima nas, če lahko posnamemo njihove izdelke. Biće nam zadovoljstvo. Medtem, ko si ogledujemo njihov nakit, Pavel Filev komentira količina lusk, da bi dobili nekaj litrov emulzije, iz katere s posebnim postopkom izdelajo te edinstvene bisere. Postopek je skrivnost. Tudi določenih izdelkov ne dovolijo posneti. Te skrivnosti gredo iz roda v rod. Po ulici, kjer je prvotna trgovina, se sprehodimo z Marijo Filevo, hčerko, ki je po študiju v tujini prav tako začela delati ohridske bisere. Njeno delo je bolj moderno, nakit njenih staršev bolj tradicionalen. Prodajajo predvsem turistom, zato nas zanima, ali od njenega dela mogoče živeti. Pa može se živeti, s obzirom da smo mi poznati. Ovo je već naš obiteljski tradicionalni zanat i već ga 4 generacije radimo. I tako da mi ne čekamo da dođe sezona, jer mi radimo preko cijele godine. Radimo i za Makedoniju, radimo i za izvan Makedonije. Ko boste naslednjič v Ohridu kupovali nakice, spomnite, da ohridski biseri, ki jih nosijo tudi kronane glave, med drugim angleška kraljica, niso na prodaj na stojnicah, ampak zgolj v prodajalnah dveh družin.